Živjo, jaz sem Tina in v tem videu vam bom pokazala, kako čisto navadnemu gladkemu papirju zelo preprosto dodamo malo strukture s pomočjo tkanin, ki jih imamo doma in ga spremenimo v takšnega, ki na pogled deluje malce bolj bogato. Kadar želimo dodajati strukturo izrezom, je vedno prav, da jih najprej izrežemo in šele na to dodajamo strukturo, sicer bi se ves relief, ki ga dobimo, ponovno sploščil, ko bi zdaj pošiljali šablono in papir skozi strojček. Ko imamo papir izrezan in sicer zrezalno šablono ali kako drugače, potrebujemo še neko tkanino, ki nam bo pomagala prenesti relief in ga malce okrasiti. Potem vam bom pokazala seveda, kako se to tudi uporabi, ma najprej dve besedi o tkaninah. Fajn je, da je taka, ki je bolj redko tkana, da ima te majhne lukance vmes in potem lahko poskusite s tistim, kar že imate doma. Jaz sem šla najprej preverjati čisto navadno gazo. In z njo so rezultati taki res zelo rahli in skoraj neopazni, pa če jo imate doma, lahko poskusite, mogoče vam bo všeč. Druga stvar, ki sem jo testirala, je ta povoj. Ne videti ne. In sicer, če boste kupovali, morate vzeti takšnega, ki ni elastičen in prašate za čisto navadnega tkanega. Vzorec je podoben kot pri gazi. Razlika je v tem, da so te niti malce bolj močne in zato že pusti več efekta na papirju. Če boste poskušali z njim, vam svetujem eno majhno stvar in sicer, ko si odrežete kos, ki ga potrebujete, ga dajte na koncu in na začetku zalepiti z lepilnim trakom, zato da te niti fiksirate. Sicer se zelo hitro para, čim ga malo bolj grobo primeš, že nastajajo te luknje in so potem tudi vidne na papirju. Na tak način ga malo te niti lepo ustavimo in potem ta kos lahko večkrat uporabimo. Potem pa sem šla še v trgovino z blagom in na oddelku za zavese našla tole blago, ki je podobno redko tkano kot gaza oziroma povoj, samo so niti bolj debele in zaradi tega na papirju pusti še večji relief. Zdaj naredim malo reda na tej moji mizi in vam pokažem, kako se takšno blago uporabi. Poleg papirja in tkanine za izdelavo relijefa potrebujemo še rezalno napravo, in tole silikonsko podlago, ki je običajno potrebno kupiti ločeno, zato ker ne pride v kompletu z napravo in s temi ploščami. Vrstni red plošč oziroma sendvič mora biti takšen. Najprej si začasno odmaknemo te dve plošči, nato tole čisto odstranimo oziroma, če imate slučajno doma takšno napravo, kjer so še te plošče takole združene na koncu in se odpirajo kot knjiga, potem enostavno tole odprete, dokler ne pridete do tistega dela, kjer boste nekje videli napisano embossing. Pri meni gre stran, zato jo bom odmaknila. Zdaj pa ponovno damo eno izmed teh plošč. Sledi silikonska podlaga, lahko tudi črne barve ali pa kakšne druge, vse so enake. Na njo položimo papir. Na papir položimo tkanino, jaz bom uporabila tole od zavese in pri tem jaz vedno malce pogledam, da so niti, ki tečejo v tkanini, usporedne in lepo poravnane z robovi papirja, zato da je vzorec tak, ki teče tako kot papir in se bolj lepo ujema. Čez položimo še drugo ploščo, ki je ostala in spustimo skozi napravo. Ne vem, koliko je to zdaj videti na kameri, ampak papir se je iz čisto navadnega gladkega spremenil v takšnega rahlo teksturiranega. Pa poskusimo še enkrat. Tokrat bom papir embosirala oziroma okrasila s tkanino, ki sem jo izrezala iz povoja. Položim čez in poravnam lepo črte, zato da tečejo tako kot papir. Tako kot sem naredila prej, bi lahko zdaj že položila čez ploščo, spustila skozi napravo, vendar vam pri teh tkaninah, ki so dosti bolj tanke, svetujem, da pred ploščo položite še en papir, to je kar navaden pisarniški A4 list, prepognjen na štiri dele.
šele na to damo ploščo čez in spustimo. Tale papir nam bo sendvič naredil nekoliko bolj tesen in bo zato struktura lepše vidna. Močno upam, da je kaj vide, če ne boste mogli preizkusiti doma, da boste videli, kakšen je rezultat. Za razliko od prej, je tale veliko bolj diskreten, a je papir vseeno dosti lepši, kot je bil čisto navaden gladek. Upam, da sem vas navdušila in boste kaj podobnega s tkaninami, ki že imate poskusiti doma. Za konec samo eno majhno opozorilo. Takšen sendvič za embosiranje gre skozi napravo zelo, zelo na mehko. Zato, če slučajno začutite, da morate močno vrteti ročico, zato da se vam stvar pomika naprej, ste verjetno sendviče sestavili narobe, dajte se ustaviti, preveriti še enkrat, zato da ne zlomite naprave ali pa rezalnih plošč. Tako, jaz sem pa prišla do konca in vas samo še lepo pozdravim. Čau, čau!